slavno. Prehajamo na določitev dnevnega reda 32. seje Državnega zbora. Predlog dnevnega reda ste prejeli v petek, 30. junija 2017, s sklicem seje. O predlogu dnevnega reda bomo odločili v skladu s prvim odstavkom 64. člena Poslovnika Državnega zbora. Predlogov za umik posamezne točke z dnevnega reda seje nisem prejel. Obveščam vas, da sem 6. julija 2017 strani poslanske skupine Slovenske demokratske stranke prejel predlog za širitev dnevnega reda s predlogom priporočila v zvezi z migrantsko krizo in vzpostavitvijo nadzora na meji z Republiko Italijo. Ker je predlog za širitev nasprotju s 7. odstavkom 64. člena Poslovnika Državnega zbora, saj ne gre za zadevo iz 2. odstavka 58. člena Poslovnika Državnega zbora, Državni zbor v širitvi 32. seje ne more odločati. Zboru zato predlagam, da za današnjo sejo določi dnevni red, kot ste ga prejeli s sklicem. Postopkovno, magister Branko Grims. Spoštovani, vsekakor predlog, da podnujno obravnavamo naš predlog za širitev dnevnega reda in torej za vzpostavitev ustrezne zaščite meje z Italijo zaradi drastičnega povečanja dotoka migrantov v Italijo v zadnjih tednih, je še kako nujen in aktualen in izpolnjuje vse pogoje po poslovniku. Ne samo napoved avstrijskega ministra za obrambo, da bodo uporabili vojsko in zaprli Brenner, gre še za dva dodatna elementa, ki sta se pojavila po tem obdobju. Prvi je napoved francoskega predsednika vlade, gospoda Macrona, oziroma predsednika države, da bodo v kratkem uvedli drastično zaostritev ukrepov v zvezi z migranti, sploh z migrantsko politiko in obenem dosledno zaščito meja. Že pred tem, na zadnjih nekaj mesecev, je sicer izvajala Francija določeno kontrolo proti Italiji, ki pa je bila precej prepustna. Zdaj ne bi se to bistveno spremenilo in na to očitno ne bo treba dolgo čakati. Če ob tem upoštevamo, da imajo Švicarji na svoji meji tanke in vojsko že vse od zime naprej, potem je jasno, da se bo vsa meja proti Italiji popolnoma zaprla. In to v zelo kratkem obdobju. Edina odprta meja v tem primeru ostane meja Slovenije proti Italiji. Glede na to, da so Avstrijci obdržali svojo kontrolo na meji in danes se tudi vidi zakaj, ker gledajo dolgoročno, bo Slovenija v tem primeru postala žep. Situacija je torej primerljiva s tisto iz leta 2015, ko smo tudi pravočasno opozarjali, tudi jaz osebno, pa smo potem poslušali celo jesen strani vlade, joj, kako smo presenečeni, ne. Tovrstna presenečenja bodo tokrat imela mnogo hujše posledice, ne. Zakaj? Zaradi tega, ker takrat so migranti prišli preko meje v Slovenijo, zato da bi čim hitreje odšli naprej. Zdaj zelo verjetno ne bodo imeli kam. Avstrija ima kontrolo, Madžarska jih ne bo sprejela, Hrvaška prav tako ne, iz Italije bodo prišli. In če k temu dodamo še dogodke, ki so najbolj sveži, to je nezaslišano divjanje levičarjev skupaj z migranti, o čemer se pri nas skoraj ne govori, po Hamburgu, kjer spominja vse skupaj na vojno stanje, kjer so zropali in požgali avtomobile, cele ulice, trgovine in nekateri pri nas celo v sredstvih javnega obveščanja to še vedno imenujejo protesti, je to nekaj, kar bi nas moralo vse zelo skrbeti. In zaradi tega in zaradi odgovornosti do naših državljank in državljanov, ki smo jih dolžni zaščititi in ki smo jim da bo še enkrat jasno, na kaj se upiram. Upiramo se na poslovnik. Poslovnik omogoča, da se dnevni red v takih primerih razširi, če gre za zadeve, ki so določene v 2. odstavku 58. člena tega poslovnika. To pa so zadeve, ki so vezane za sprejem zakona po nujnem postopku,
Gre za odločitve državnega zbora, ki so vezane na rok, ki je ustavno, zakonsko ali z pravom EU določen. Gre za zadeve v zvezi s prenehanjem ali potrditvijo mandata poslanca, imuniteta poslanca in podobnimi zadevami ali za zadeve iz 92. člena Ustave Republike Slovenije, torej tiste, ki so vezane na izredne razmere. Presoja v tem trenutku je, da gre za ničesar od tega, možno pa je ob določenih pogojih, torej če je zadeva podprta z 23 podpisi, sklicati izredno sejo. To je postopkovno mogoče, postopkovno pa ni mogoče na redno sejo zadeve uvrstiti, če ne izpolnjujejo pogoje, ki sem jih pravkar navedel, in to je dejstvo poslovniško, s katerim smo vezani in ki ga bomo v tem parlamentu spoštovali, kot smo ga spoštovali do sedaj. Postopkovno, magister Branko Grims. Spoštovani gospod predsednik, ko gre za zadeve, ki so vezane na izredne razmere, to seveda ni samo njihova uvedba, ampak gre vendar za to, da se stvari prepreči pravočasno in na pravi način. Tisto, kar mi predlagamo, je pravočasne priprave. Uporaba tistih mehkih metod, recimo postavitev nekaj panelnih ograj, vsega tistega, kar da potem signal po eni strani migrantom samim, ki niso neka močna množica, ampak so zelo dobro organizirani, se obveščajo med seboj, in po drugi strani tudi italijanski politiki, ki tukaj pelje zelo čudne zgodbe. Vprašajte se, zakaj je obmejno mesto Tržič, Monfalcone mu rečejo v Italiji, nekoč slovensko, postalo mesto radikalnega islama. Nisem ravno prepričan, če je to samo seštevek na ključi, ampak gre po mojem trdnem prepričanju tudi za določeno politiko, ki ima to kot posledico. Je to njen rezultat. In vse te stvari so na naši meji, so tu in zdaj. To ni nekaj, kar bi bilo imaginarno. Dnevni priliv migrantov v Italijo posameznih dneh dosega, kakšen dan celo presega, tistega skupaj, ko je bila odprta še balkanska pot, ob hkratnem prilivu preko Mediterana. In Evropa, ki je žal neenotna, ki tukaj pelje popolnoma zgrešeno politiko, ne najde na to pravega odgovora. Spet gre za tisto, da se pravočasno zaščitimo sami, da preprečimo kakršnekoli izredne razmere. Če to storimo danes, če sprejmemo pravočasno prave korake, lahko to storimo na mehek način. Preprosto, brez velikih težav za varnost ljudi, brez velikih težav za tiste, ki bodo to izvajali, s ustreznimi pravočasnimi postopki. Če to priložnost zamudimo, se lahko zgodi, da bo kasneje potrebno reagirati mnogo hitreje, mnogo odločneje in z uporabo metod in sredstev, za katere trdno upam, da si jih res nihče ne želi. Zato, gospod predsednik, je naš predlog upravičen. Ker gre prav za vsako možnost, da se prepreči kakršenkoli nastanek nekih izrednih razmer. Predstavljajte si, da bi tak tok, kot teče zdajle v Italijo, samo dva dneva pritekel v Slovenijo. Samo dva dneva. In potem ne bi imel več kam naprej. Dobili bi dejanske izredne razmere, ki bi bile praktično nerešljive, ne samo varnostno, ampak tudi ekonomsko. Slovenija je majhna, je dragocena, je občutljiva. Naša naloga je pa, da ljudem zagotovimo varnost in blaginjo. In zato je naš predlog utemeljen. Vse sem že povedal. Prehajamo na odločanje. Poslanke in poslance prosim, da preverite delovanje glasovalnih naprav. Odločamo o dnevnem redu, kot ste ga prejeli z sklicem. Glasujemo. Navzočih je 77 poslank in poslancev. Za je glasovalo 59, 16 pa jih je bilo proti. Ugotavljam, da je dnevni red 32. seje državnega zbora določen. Prehajamo na prvo točko dnevnega reda, to je na vprašanje poslank in poslancev. V zvezi s to točko dnevnega reda sem v poslovniškem roku prejel pisne prijave 37 poslanskih vprašanj.
Odsotnost so za danes upravičili le, je za danes upravičil le minister za zunanje zadeve, gospod Karl Erjavec. Na e-klopi je objavljen pregled poslanskih vprašanj, na katera v poslovniškem roku ni bilo odgovorjeno. Prehajamo na predstavitev poslanskih vprašanj. Na prva štiri vprašanja bo odgovarjal predsednik Vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar. Magister Matej Tonin, imate besedo, zastavite vprašanje predsedniku Vlade Republike Slovenije, dr. Miru Cerarju. Spoštovani predsednik Vlade, ministrice, ministri, drage poslanke in poslanci, dober dan. Spomladi leta 2014 je Nova Slovenija v sodelovanju s takratno Slovensko ljudsko stranko v parlamentarno proceduro vložila dva zakona, ki sta uveljavila sedanji način pavšalne obdavčitve, kakršno poznamo še danes. Šlo je za spremembo zakona o dohodnini in spremembo zakona o davku od dohodka pravnih oseb. Bil je to zelo zanimiv pa poseben čas. Bilo je to približno leto dni po padcu druge Janševe vlade, bilo je to v času razpadanja vlade Alenke Bratušek in takrat opozicijski, koalicijski okopi niso bili tako močni, kot so morda danes in zato sta bila ta dva zakona 20. junija 2014 tudi sprejeta. In uveljavljen je bil zelo enostaven in pregleden način pavšalne obdavčitve. Država je vsem podjetnikom, ki so se za to vrstno obdavčitev odločili, priznala, da je 80% njihovih prihodkov predstavlja dejanski strošek in da te stroške ni potrebno ne prikazovati, ne evidentirati. Preostanek 20% prihodkov pa je bilo obdavčenih po 20-odstotni davčni stopni. Šlo je zagotovo za evidentno debirokratizacijo in za jasno poenostavitev računovodskih postopkov. Sedanji sistem je na nek način tudi jasen in enostaven. Se zelo pregledno predvideva, da država vzame 4% vaših prihodkov. 4% tistega, kar pridelate, na nek način se od vašega kolača vzame tudi država. Gre za, po moji oceni in za po oceni tudi številnih drugih, za pošteno obdavčitev in nivoja te obdavčitve praktično ni problematiziral nihče. Vsem se je zdela to poštena stopna obdavčitve. In ne nazadnje, ta predlog pavšalne obdavčitve, ki smo ga v državo pripeljali skupaj z ljudsko stranko, je tudi bil zelo, zelo dobro sprejet med ljudmi in tudi med podjetniki. Ne nazadnje to dokazuje, da kar 13.000 državljanov se je dodatno vključilo v ta sistem pavšalne obdavčitve. Torej, predsednik vlade, sprašujem vas, zakaj vaša vlada namerava spreminjati nekaj, kar končno v tej državi deluje, če pa imamo v državi številne stvari, ki ne delujejo, pa se jih vaša vlada ne loteva. Predsednik Vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, imate besedo za odgovor. Hvala lepa, spoštovani poslanec Tonin. Če odmislim čisto zadnji del vaše pripombe, bi odgovoril na vprašanje. Namen ureditve iz leta 2013, po mojih podatkih, seveda so iz leta 2013, je bil administrativna poenostavitev, ko ste rekli, ugotavljanje in izpolnjevanje davčnih obveznosti. Analiza obstoječega stanja pa je pokazala, da so obstoječi sistem pogosto na neprimeren način izrabljali za zniževanje davčnih obveznosti in obveznosti iz naslova prispevkov za socialno varnost, ki prihaja torej za neke neprimerne načine izrabe ali celo zlorabe, in da je bilo zaznati dodatne pritiske na prekarizacijo trga dela, kar zagotovo ni bil namen sistema ob njegovi vzpostavitvi. In vse naštete zaznave vplivajo na izkrivljanje konkurenčnega položaja med podjetji na trgu, na socialno varnost posameznikov ter na javnofinančne prilive, kar po mnenju Ministrstva za finance terja odziv in ustrezno ukrepanje. In zato Ministrstvo za finance pripravlja s pooblastilom vlade seveda spremembe oziroma rešitve za to zadevo. In naj takoj povem, da
Seveda predloge sprememb te davčne zakonodaje bomo javnosti predstavili predvidoma še v tem mesecu. In zato bodo imeli vsi zainteresirani deležniki možnost, da se do teh rešitev ustrezno opredelijo. Bi pa rad izrecno poudaril, da po ocenah Ministrstva za finance bi bilo s tem novim pristopom, ki ga predlagamo, ki bo seveda v javno razpravo šel, okoli 77% zavezancev manj obremenjenih kot sedaj. No, ampak, če povem, kakšne so spremembe oziroma rešitve. Gre za takšne rešitve, ki ne bodo pomenile, da bi se sistem kaj bolj zakompliciral, kot temu rečemo po ljudsko, kajti res je, takrat se je leta 2013 s tem dosegla neka poenostavitev, pač pa gre za to, da se v večji meri upošteva ekonomska moč zavezanca in s tem pravičnost sistema in da se omejijo, kot sem rekel, in preprečijo zaznane zlorabe. Nove rešitve naj bi vzpostavile čim bolj enake pogoje za vstop v sistem normiranih odhodkov, ne glede na razlike med posameznimi zavezanci, kot so denimo posameznikov osebni dohodkovni položaj. S tem se bi zagotovila večja pravičnost obdavčitve, predvsem za male poslovne subjekte, ki jim je dohodek iz dejavnosti edini vir prihodka. In to se bo zagotovilo na način, da bodo zavezanci vključeni v dohodninsko lestvico, pri tem pa se jim bo sočasno omogočilo tudi možnost uveljavljanja splošne olajšave in olajšave za vzdrževane družinske člane. Torej, mnogi subjekti v okviru gospodarstva, ki bodo sve tudi sodelovali v tej razpravi, tudi mnogi gospodarstveniki, načelno tudi gospodarska zbornica, so v tem hipu naklonjeni takšnim spremembam, seveda pa bo o tem treba opraviti celovito razpravo, da bo potem seveda stvar sprejemljiva tudi na zakonodajni ravni. In naj poudarim ponovno, da bo predlog sprememb dan v to javno razpravo predvidoma še ta mesec in jaz verjamem, da se bo skozi to razpravo izkristaliziralo, ali želimo torej na ta način, kot je predlagan, doseči bolj pravično, pregledno obdavčitev z seveda temi ugodnimi učinki za več kot 70% zavezancev in seveda z možnostjo splošne olajšave in olajšave za vzdrževane družinske člane, kot sem omenil. Toliko, hvala lepa. Magister Matej Tonin, imate besedo za obrazložitev zahteve za dopolnitev odgovora. Spoštovani predsednik vlade, iz vašega odgovora je razbrati, da boste stvari spreminjali in komplicirali zaradi tega, ker ne bi se dogajale zlorabe, ena stvar, in druga, ker vi pravite, da ne bi potem ponovim ljudje plačevali manj. Pa če gremo po vrst, najprej glede zlorab. Prepričan sem, da se v vsakem sistemu kakšne zlorabe dogajajo. In najverjetneje se je tudi v tem sistemu kakšna zloraba zgodila. Ampak vsaka demokratična država kaznuje tiste, ki sistem zlorabljajo, ne kaznuje pa kolektivno vseh, ki so v tem sistemu. In s tem predlogom, da boste zaradi par gnilih jabolk šli spreminjati cel sistem, boste dejansko storili to, da boste kaznovali 30 000 državljanov, ki ta sistem popolnoma pošteno in normalno uporabljajo. Vi imate že danes ustrezne mehanizme, da bi zoper te kršitelje uporabljali inšpekcijo in imate tudi ustrezne zakonske podlage. In glede tega, da bo 70% ljudi plačeval manj po novem sistemu. Predsednik vlade, če ste me slišal, se mi zdi, da je 4-odstotna obdavčitev vaših prihodkov pravična. In vsej te davčne stopnje ni nihče izpostavljal, nihče ni uporekal tej davčni stopnji, da je previsoka, da je pretirano obdavčena. Vsem se je zdelo na nek način pravično, da zaradi jasnosti in preglednosti je vsakdo pripravljen plačati teh 4%. Glejte, če bi vi resnično želeli zniževati obremenitev plač, ne, potem bi se morali najprej lotiti obdavčitve plač. Tukaj imam en konkreten izračun, če podjetje da 1500 € delavcu, ne, v Sloveniji delovec dobi ven 885 €, v Avstriji pa 1200 €. 315 € je razlika. To so teme, o katerih bi se morali pogovarjati. Ali še vedno mislite, da je to vredno spreminjati ta sistem pavšalne obdavčitve? Predsednik vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, imate besedo za dopolnitev odgovora. Hvala lepa. Naj ponovno zelo jasno povem, da v bistvu namen predlaganih sprememb je, da se ohrani
administrativna enostavnost sistema, da se v večji meri upošteva ekonomska moč zavezanca in s tem pravičnost sistema in da se, kot ste tudi sami rekli, omejijo in preprečijo zaznane zlorabe. Če bo javna razprava, v kateri bodo sodelovali vsi deležniki, vse gospodarske zbornice s področja gospodarstva, vsi drugi deležniki, seveda tudi predstavniki vseh vrst podjetij in seveda tudi vsi spoštovani poslanci, lahko v tem sodelujete in ostali, če bo ta razprava, ki bo transparentna in demokratična, pokazala, da seveda takšne spremembe ne uživajo zadostne podpore, potem seveda do njih ne bo prišlo. Verjamem pa, da ministrstvo za to, za ta predlog, za te spremembe ima tehtne razloge, ima razloge, ki pomenijo tudi nek korak v, bi rekel, naproti nekemu delu gospodarstva, ki je zelo pomembno za Slovenijo in ker je sistem lahko po novem bolj pravičen, mislim, da je to odgovor na vse. Kot rečeno pa naj javna razprava pokaže, ali bo gospodarstvo, ali bo širša družbena skupnost te spremembe podprla. Kot rečeno, stalo sem že povedal, na veliki meri bi zavezance razbremenili, dosegli pa ponovno bolj enakopravno, torej enakopraven pristop v smislu enakih pogojev za vstop v sistem normiranih odhodkov, ne glede na razlike med posameznimi zavezanci. Toliko, hvala lepa. Magister Matej Tonin, imate besedo za postopkovni predlog, državni zbor na naslednji seji opravi razpravo o odgovoru. Predsednik vlade, te predlogi zakona in njihova javna obravnava bo padla v precej neposrečen čas, v čas poletja, v čas dopustov, ko morda številni ne bodo tako pozorni, kot bi bili sicer. In prav zato mislim, da je moj predlog na mestu, da bi v tem vašem odgovoru parlament opravil razpravo, ker ne nazadnje te vaše spremembe se bodo dotaknile 30 tisoč slovenskih državljanov. Trdim, da boste enostaven in dobro delujoč sistem zakomplicirali. Rešitve, ki jih predlaga vaša vlada, bodo zbirokratizirane, tako da zavezanec za plačilo davka do konca ne bo vedel, koliko davka sploh mora plačati. Ker danes so te zadeve popolnoma jasne. 4% od tistega, kar zaslužiš, plačaš državi. In se mi zdi nesmiselno, da te stvari spreminjate, če so se pa vendarle v praksi pokazale kot izjemno dobre. In še ena stvar, ta vaš predlog, ne, bo izrazito prizadel tudi tako imenovane popoldanske SP-je. Popoldanskim SP-jem se ne bo več splačalo biti vključen v ta sistem pavšalne obdavčitve. In če se pravilno spomnim vaše koalicijske zaveze oziroma vašega koalicijskega sporazuma, je bila debirokratizacija in poenostavitev postopkov ena izmed ključnih stvari, ki ste jo v ta sporazum napisali. In človek pač težko verjame oziroma težko razume, zakaj potem, ko prihajajo pa konkretni razlogi, konkretni zakoni, se pa stvari komplicirajo in zapletajo. In še ena stvar, predsednik vlade, zdaj živimo v času konjunkture, s tem se najbrž oba dva strinjava. In vse odgovorne vlade čase konjunkture izkoriščajo za to, da enostavno reformirajo in prilagodijo družbene sisteme in na čas po konjunkturi, ko bodo morda nekoliko težji čas. Vaša vlada, pa tudi vi osebno, ste obljubljali, da takoj po tem davčnem prestrukturiranju bo sledila nova davčna reforma, ki bo ljudi resnično razbremenila. In jaz bi si želel, da bi dobili takšno davčno reformo, po kateri bodo ljudje plačevali manj, ne več davka. In če kaj, potem je čas konjunkture takšen primeren čas. In jaz si želim, da bi o takih zadevah ta parlament razpravljal, da bi vendarle osvojil logiko, da z nižjimi davki se da bolj napolniti proračun, ker se bodo ljudje manj izogibali plačevanju davkov, manj bo vprašanj z računom ali brez. In ne nazadnje, več kot bo ljudem ostalo denarja v denarnicah, več bodo lahko tudi trošili in to ne nazadnje pa pomeni dobro za celotno državo. Magister Matej Tonin, o vašem predlogu bo državni zbor odločil jutri, 11. julija 2017, v okviru glasovanj. Magistrica Alenka Bratušek, imate besedo, zastavite vprašanje predsedniku vlade Republike Slovenije, dr. Miru Cerarju.
Najlepša hvala in lep pozdrav vsem. Danes je za naše srednje šolce pomemben dan, zato si bom na začetku dovolila čestitati vsem maturantom, ki so maturo opravili, vsem tistim, ki boste pa to morali jeseni upravljati še enkrat, pa glavo gor še malo za knjige in jeseni boste prav gotovo zmagali. In tudi rezultati letošnje mature kažejo, da smo z znanjem naših otrok lahko zadovoljni. To pomeni, da naša država ima dober izobraževalni sistem, tako na primarni, osnovnošolski ravni, kot tudi srednješolskem nivoju. Spoštovani predsednik vlade, šolstvo oziroma izobraževalni sistem je eden od najpomembnejših podsistemov države. Zato si seveda zasluži še posebno pozornost. Naš izobraževalni sistem, bom rekla še posebej osnovnošolski, je dober. Znanje otrok zelo dobro in to ne samo zato, ker jaz tako mislim, ampak to potrjujejo tudi mednarodne primerjave. Osnovnošolsko izobraževanje je obvezno za vsakega otroka in mora biti omogočeno vsakemu otroku, ne glede na njegov izhodiščni položaj. In tako mora tudi postati. Pod vašo vlado je izobraževalni sistem pod veliko preizkušnjo. Ne samo, da ste ministrice menjali kot za šalo, zdaj želite izenačiti financiranje javnega in zasebnega šolstva. Se vam to zdi res primerno? Mislite, da bo ta vaša rešitev omogočila kvalitetno izobraževanje za vse otroke v naši državi? Na mizo oziroma v državni zbor ste prinesli zakon, ki bi to financiranje izenačil. Imamo pa poleg tega vašega predloga na mizi tudi predlog za spremembo ustave, s katerim bi zagotovili jasno razmejitev med javnim in zasebnim šolstvom. In prosim, da nam odgovorite na vprašanje, kakšen je vaš odnos do te spremembe oziroma kakšen je odnos Stranke modernega centra do tega vprašanja. Pobudo za spremembo ustave so v postopek vložile štiri stranke, na predlog Socialnih demokratov še Desus, Združena levica in Zavezništvo. Stranke Mira Cerarja, na žalost, in moje veliko začudenje, takrat ni bilo zraven. Danes mi je vedno bolj jasno, zakaj. Vaša želja je v celoti izenačiti javno in zasebno šolstvo, kar je po moji in naši oceni velika napaka. Naloga države je, da vsakemu otroku zagotovi enako kvalitetno javno izobraževanje. In gospod Cerar, ali podpirate spremembo ustave, ki je na mizi? Predsednik vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, imate besedo za odgovor. Spoštovana poslanka Alenka Bratušek, če grem po vrsti, ne, najprej se da opozorim na ustavno odločbo, odločbo ustavnega sodišča, ki je odločilo, da je prvi odstavek drugega odstavka 86. člena Zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja v neskladju z ustavo. Ta člen določa, da država javne programe v zasebnih osnovnih šolah financira zgolj v višini 85%. In seveda, ustavno odločbo je treba spoštovati. Vladavino prava, pravna država treba spoštovati, se pravi, prva naloga v tem primeru za vlado je, tudi za mene, da to spoštujemo. Hkrati pa poudarjam, da s tem, ko smo predlagali novelo tega zakona, čemer tako je nekaj več v nadaljevanju, nikakor ne izenačujemo javnega in zasebnega šolstva, ampak urejamo financiranje obeh glede na odločbo ustavnega sodišča. In poleg tega, da uresničujemo odločbo ustavnega sodišča, s to novelo zakona tudi pomembno ščitimo, torej varujemo javno šolstvo. Kajti ob tem, ko je spoštovanje odločb ustavnega sodišča seveda temelj za delovanje demokratične in pravne države, pa se bom kot predsednik vlade in tudi kot predsednik stranke, ki jo vodim, ki ste omenili, vedno prizadeval in zato se prizadeva tudi Stranka modernega centra SMC za kakovostno javno šolstvo. In zato ta novela pomembno varuje javno šolstvo. Novela najprej vključuje spremembo 86. člena na način, da se financiranje obveznega dela osnovnošolskega programa zasebne šole, ki je pridobil javno veljavnost, izenači s financiranjem istega programa v javni šoli.
Po novem bo zasebni šoli iz javnih sredstev 100% financiran obvezni del programa, za razširjeni del programa pa se ohranja dosedanja višina financiranja iz javnih sredstev. To je 85%. Ampak navedena novela zakona vsebuje še druge spremembe, ki urejajo razmerja med javnim in zasebnim šolstvom in uvaja pomembne nove varovalke pri ustanavljanju novih zasebnih šol ter preprečuje inflacijo novih zasebnih šol različnih kakovosti ter usmeritev. Se pravi, s tem zakonom uresničujemo ustavno odločbo, hkrati pa dodatno varujemo javno šolstvo, ki je tudi za našo stranko kot del vladne koalicije absolutna vrednota. In vse te spremembe izražajo jasno zavezo in skrb države za kakovostno javno šolstvo, pri čemer pa seveda tudi zasebno šolstvo ostaja pomembna dopolnitev in obogatitev šolskega prostora. Glede ustavne spremembe naj rečem, da ustavna razprava ni zamrla, poteka, seveda, ker je potrebna dvotretjinska večina, proces poteka seveda zdaj na bolj na strokovni ravni in Stranka modernega centra, ki ste jo pač omenili in ki jo vodim, je zelo aktivno vključena v ta proces, tudi s predlogi in za razpravo v vsaki fazi. In jaz verjamem, da bo ustavna komisija na koncu dosegla neko ustrezno, bi rekel, soglasje glede primerne spremembe 57. člena Ustave Republike Slovenije. To mora potekati seveda na strokovnih podlagah, zagotoviti treba dvotretjinsko večino, ampak vlada spremembe ustave v tej smeri, da se še bolj uredi in zavaruje naše javno šolstvo, zagotovo podpira. Podpiram jih tudi sam, podpira jih Stranka modernega centra SMC. Zato seveda mislim, da sem dovolj jasno povedal, tako vlada kot Stranka modernega centra je za kvalitetno javno šolstvo, je za uresničevanje ustavne odločbe, kajti to je bistveno za demokratično pravno državo in bo še naprej sodelovala v procesu spreminjanja ustave, da dosežemo čim boljšo rešitev. Hkrati pa moramo za izvršitev ustavne odločbe sprejeti to novelo zakona, da seveda se ravnamo po ustavnem redu. Hvala lepa. Magistrica Alenka Bratušek, imate besedo za obrazložitev zahteve za dopolnitev odgovora. Ja, gospod predsednik, te razprave o spremembi ustave ni. 14.1.2016 je strokovna komisija oddala svoje mnenje, leto in pol potem državni zbor oziroma ustavna komisija, ki jo vodi član vaše stranke, naš predsednik državnega zbora, ni naredila nič. To so pa dejstva. In tudi spremembo ustave na način, kot je predlagana, se da zagotoviti oziroma bi se zagotovilo spoštovanje ustavne odločbe. To verjamem, da vam je kot ustavnemu pravniku kristalno jasno. In z predlogom zakona, ki je na mizi, nikakor ne ščitite javnega šolstva, ampak ščitite in dajete dodaten denar zasebnemu šolstvu. To me še toliko bolj čudi, ker v zdravstvu ne najdete ene lepe besede za koncesionarje oziroma tiste grde zasebnike, kot jim pravite na tej vaši strani. Skratka, v zdravstvu ne zasebnikom, v šolstvu da zasebnikom. Se pravi, da vam je za javno šolstvo res bolj malo mar. In glede na to, da imamo že leto in pol na mizi mnenje strokovne komisije, gospod predsednik, gospod Cerar, bi rada od vas slišala javno stališče vas in vaše stranke do te spremembe. Ker ta sprememba bi pa dejansko zagotovila ločitev javnega in zasebnega. In naloga države bi bila zasebne šole financirati samo tam, kjer javna mreža ne deluje. Takšen je predlog strokovne komisije. Predsednik vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, imate besedo za dopolnitev odgovora. Hvala lepa. Saj se ne bi ponovno oglasil, ampak ker govorite neresnice, moram ponoviti nekatere stvari, da ne bodo državljani mislili, da imate seveda prav. Kot prvo, kolikor gre za spremembo dodeljevanja sredstev zasebnim šolam, je to samo v tistem okviru v zakon določeno, kolikor to zahteva odločbo ustavnega sodišča. Kaj vi želite, da ne spoštujemo odločbo ustavnega sodišča? Kaj?
želite to, v redu, potem ne bomo, bomo razumeli, da vi ste proti odločbam ustavnega sodišča, ampak vlada bo, dokler bom jaz vodil, naredila vse, da se odločbo ustavnega sodišča spoštuje. Hkrati pa sodelujemo tudi stranka Modernega centra, tudi koalicijske stranke, to vem, v ustavni razpravi, na strokovni ravni, tudi SMC pripravlja posebno besedilo, ki ga preverja s koalicijskimi partnerji drugimi v tem procesu, vendar pa to ne poteka zaenkrat na sejah ustavne komisije, kajti kot veste sami, nima smisla, da greš na sejo, dokler nisi zadeve dobro pripravil. In tukaj gre za ustavno spremembo, ki terja nek premišljen, preudaren prestop in dobre rešitve. In mi smo za dobro rešitev tudi na ustavni ravni. In zdaj bom pa povedal zelo jasno. Ni res, da stranki Modernega centra ni mar, kot pravite vi, za javno šolstvo. Nasprotno, še kako nam je mar za javno šolstvo. Močno si prizadevamo za kvalitetno javno šolstvo. In ravno, kar ste ga pohvalili, 3 leta pod našim mandatom deluje dobro in verjamem, da bo tudi delovalo v prihodnje. Še kako nam je mar za javno šolstvo in ne sprejemam takih kritik in takih neresnic, ker to dokazujemo tako na zakonski ravni, v ustavnem procesu in v vsakdanji operativi, ko si prizadevamo preko pristojne ministrice in njenih ljudi in vseh ostalih v vladi, da bi to zagotavljali. Ponavljam, zelo nam je mar za javno šolstvo, želimo si kvalitetnega javnega šolstva in zato bomo naredili vse, kar moramo, da ga zavarujemo pred neugodnimi vplivi. In če bo potrebno, če dosežemo ta konsens, bom tudi sam zadovoljen, da lahko na ustavni ravni zadevo uredimo še bolje. Hvala lepa. Magistrica Alenka Bratušek, imate besedo za postopkovni predlog, da državni zbor na naslednji seji opravi razpravo o odgovoru. Ja, nekaj so besede, druga so pa dejanja. In v tem trenutku, gospod predsednik, pač kažete, da vam je več do zasebnega kot do javnega šolstva. In povedala sem vam, ja, ustavno odločbo je treba spoštovati, ampak se da spremeniti tudi ustavo. Tako to pač je. In jaz verjamem, da sami ne verjamete tega, da šolski sistem deluje dobro zaradi Mira Cerarja ali pa zaradi vlade Mira Cerarja, ampak veliko pred vami. In ja, se strinjam, dober je, je pa vprašanje, kako bo čez 5 oziroma 10 let, če bodo vaše spremembe, se uspele udejaniti. In žal mi je, da se niste jasno in glasno opredelili do spremembe ustave, ki je na mizi. Če znotraj vaše stranke potekajo neki pogovori, ok, lepo in prav, ampak mislim, da bi v tem času, leto in pol, po mnenju strokovne komisije, bil pravi trenutek, da tudi ustavna komisija, ki je bila večkrat preložena, opravi do konca svoje delo in vse politične stranke v tem državnem zboru dajo karte na mizo. In prepričana sem, da zato, ker teh kart nočete razkriti, ker vlada, ki pravi, da je levosredinska, oziroma stranka, ki pravi, da je levosredinska, zakona o financiranju, kot ste ga predložili vi, nikoli ne bi prinesla v državni zbor, zato se pač stvari vlečejo. In do konca mandata ni več veliko časa in prav zaradi tega zavlačevanja bomo lahko zamudili priložnost, da končno to stvar uredimo tudi v ustavi. Predvsem pa, bom rekla, to sprenevedanje, ja, podpiramo javno šolstvo, ampak na drugi strani pa bistveno več naredite s to spremembo za zasebno šolstvo, ja, si tudi ljudje ustvarijo in si ustvarjajo svoje mnenje. Zahteva. Jaz nisem slišal zahteve. Prav. Ne. Najprej bom ugotovil, da nisem slišal zahteve, slišal sem pa razpravo z predsednikom vlade in nestrinjanje z njim. Zato nisem dal besede. Dal sem besedo za utemeljitev, zakaj je potrebna razprava. Postopkovno, magistrica Alenka Bratušek. Jaz predlagam, gospod predsednik, da si preberete svoj magnetogram, kjer ste povedal, da mi boste dal besedo za proceduralni predlog. In če smo
kot v vrtcu, da ponavljamo en za drugim, lahko tudi to vi, se boste pa zdaj sami odločili, ali je to bil moj proceduralni predlog ali ne, ampak mislim, da se obnašajmo kot v državnem zboru in ne kot v otroškem vrtcu. Prosim. Noben se ne obnaša tako kot v otroškem vrtcu. Dal sem vam besedo za obrazložitev predlog. Vi ste polemizirali z predsednikom vlade in pozabili povedati, da zahtevate, da razpravljamo. Jaz vam nisem kriv za to. Takšen primer se je že zgodil. Se je že zgodil. In zaradi tega, ker tega niste naredili, pač tega ne bom dal na glasovanje. Ne morem preko tega. Gospa Jelka Godec, imate besedo, zastavite vprašanje predsedniku vlade Republike Slovenije, dr. Miru Cerar. Najlepša hvala za besedo, spoštovani predsednik vlade. Tako kot branite javno šolstvo, je v vaših besedah oziroma tudi v vaši koalicijski pogodbi tudi branjenje javnega zdravstva. Na vsakem koraku to ponavljate, vendar pa moram reči, da so pa v bistvu v realnosti zadeve malo drugačne. Vsi tisti, ki so povezani z javnim zdravstvom oziroma delajo v zdravstvu, to so predvsem seveda zdravniki, medicinske sestre, torej vsi, ki imajo neposredni stik z javnim zdravstvom, tudi bivši ministri, če želite, pravijo, da je naše javno zdravstvo pred kolapsom oziroma da v nekaterem delu je že v bistvu kolapsiralo. Zdaj, glede na to, da ste predsednik vlade in da imate v vladi torej ministrico, ki tudi nenehno poudarja, kako njene spremembe pomeni izboljšanje javnega zdravstva, je seveda na mestu vprašanje, kaj je bilo sedaj v teh treh letih mandata, vašega mandata narejeno, da bi se javno zdravstvo, tako kot ste dejali, izboljšalo, da boste zagotovili boljšo oskrbo državljanom Republike Slovenije, da se zavedate, da prihaja do določenih anomalij in da vaša vlada ima vizijo slovenskega zdravstva v prihodnje. To ste dejali oktobra 2016 v prvi interpelaciji ministrice Milojke Kolar Celarc. Dejali ste tudi, da ste v stiku z ljudmi, ki delajo v zdravstvu, da ste obiskali veliko zdravstvenih domov in bolnišnic, da veste, na kakšnem oziroma kakšnem stanju je slovensko zdravstvo. Strinjamo se vsi v bistvu, da imamo sposobne zdravstvene delavce, ki želijo le delati in da imajo dovolj afer in pa nenehnega, bom rekla, nezadovoljstva pri delu. Pravite sami, da imamo afere, imamo korupcijo in dolge čakalne vrste, zato potrebujete podporo javnosti, da se izboljša slovensko zdravstvo oziroma da izvedete tako imenovane reforme v zdravstvu. Spoštovani predsednik vlade, mene zanima, ali se res zavedate, da imamo korupcijo v zdravstvu, da imamo dolge čakalne dobe, da zato ste imeli podporo javnosti, vendar po treh letih, ko je slovensko zdravstvo oziroma ko lahko rečemo diha na škrge, mislim, da podpore več ni oziroma je definitivno, da je več ni in me zanima, torej kaj je bilo v teh treh letih narejenega za izboljšanje slovenskega zdravstva, za izboljšanje stanja na področju čakalnih dob, zmanjšanje korupcije v zdravstvu, za izboljšanje delovnih razmer vseh, ki so zaposleni v javnem zdravstvu in kaj je bilo narejeno tudi konec koncu za to, da bo vedno manj zdravnikov odhajalo v tujino, kaj je bilo narejeno na področju mednarodnega poročila na otroški srčni kirurgiji in pa seveda še enkrat, kljub temu, da prihaja do, mislim, da smo vedno bliže koncu mandata, kakšna je vaša vizija do konca mandata glede torej področja javnega zdravstva? Najlepša hvala. Predsednik vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, imate besedo za odgovor. Hvala lepa. Zdaj, vsi vemo, da je spoštovana poslanka Godec, da je vaša stranka SDS, vložila interpelacijo zoper ministrico za zdravje, tako da jaz verjamem, da bo tudi to, torej njen odgovor na interpelacijo, razprava o tem priložnost, da se izpostavijo ne samo problemi v zdravstvu, ki jih je zanesljivo veliko, izzivi, pač pa tudi vladni dosežki in pa seveda pritiski, ki onemogočajo hitrejši napredek na področju saniranja stanja in uvajanja veliko modernejših pristopov, takšnih, ki bodo našo zdravstvo peljali naprej.
Vaših vprašanj je veliko, o korupciji, o čakalnih dobah, o tem spraševali ste me marsikaj, zdaj v nekaj minutah na to ne moremo se odgovoriti. Narečem tako, da se seveda kot predsednik vlade skupaj s koalicijo, skupaj s celo vlado in koalicijo še kako zavedam, da je v zdravstvu veliko problemov in izzivov in vse te probleme in izzive naslavljamo. Res je, da spremembe ne grejo tako hitro, kot si želimo, tu je kritika upravičena, sam bi si želel veliko hitreje, moram pa reči, da sem presenečen, kako veliko je nasprotovan prav vsakemu poskusu, da kaj spremenimo na bolje v procesu upravljanja zdravstvenih zavodov in zdravstva, v procesu denimo organiziranja javnih razpisov, v procesu zniževanja korupcije in tako naprej, povsod, kjer so se skozi 20 let in več kopičili problemi, ki jih zdaj rešujemo v večini mi, naša vlada, tudi ministrica za zdravje. Kopičilo se je leta in leta, vsaka vlada je odlagala številne probleme, ni bilo ustreznih sistemskih sprememb, ni bilo izboljšanja na področju praks, bile so negativne prakse, dokazana korupcija in tako naprej. Nič se ni premaknilo. Naša vlada se je s tem resno soočila, to ni izgovor za to, da ne gre hitreje, ampak je poudarek v tem, da ne bomo odnehali. In ne bomo odnehali zato, ker mislim, da gremo v pravo smer. Gremo v smer kakovostnega javnega zdravstva, ob tem, da seveda spoštujemo tudi zasebno zdravstvo, kot pomembno dopolnilo javnega, ampak v smeri kakovostnega javnega zdravstva gre do reforme. Kaj smo storili? Jaz zdaj ne morem tukaj vse navesti, ampak recimo, po nekaj letih zastoja smo odprli, kot veste, 10 urgentnih centrov. Z javnimi naročili smo zniževali in znižujemo stroške in cene zdravil ter medicinskih pripomočkov. Te cene so danes nižje. Pripravili smo zdravstveno zakonodajo, ki je zdaj večinoma že tu pred vami med poslanci, tako da nimo zakon o pacijentovih pravicah, zakon o zdravstveni dejavnosti in tako naprej. Pripravlja se tudi zakon o zdravstvenem varstvu in zavarovanju, kot veste. Nekaj zakonov je bilo že sprejetih v državnem zboru. Uvedli smo na področju čakalnih dob različne ukrepe. Samo letos namenjamo dodatnih 41 milijonov evrov za skrajševanje čakalnih dob. Potekajo številni projekti, posebni vladni projekt za skrajševanje čakalnih dob in povečanje kakovosti zdravstvene obravnave. Enkratni dodatni program skrajševanja čakalnih dob. Ena potnica, ki je bila uvedena aprila letos in pomeni tukaj dodatno vrednost. Prenova zakona o pacijentovih pravicah, ki je prav tu pred vami. Prav te dni odločate o njej in boste odločali dokončno na seji državnega zbora. Pomaga k temu, da se čakalne vrste skrajša. Če bo septembra to sprejeto, bomo imeli pomembne nastavke narejene. Po oceni ministrice bodo s statusnim preoblikovanjem, reorganizacijo in boljšo koordinacijo izvajanja zdravstvene dejavnosti doseženi pozitivni učinki na poslovanje zdravstvenih zavodov. In seveda še bi lahko našteval, kaj je bilo vse sprejeto, ampak naj povem zelo jasno. Zdravniki, mnogi zdravniki, mnoge medicinske sestre, tehniki in drugi zdravstveni delavci se trudijo, delajo. Vsi smo jih hvaležni za to. Ampak trudimo se tudi mi, da bi enostavno pomagali, da se sistem upravljanja zdravstva postavi na prave temelje. Da se torej nadaljuje z vsemi procesi, ki gredo proti korupciji in tu imamo ničelno toleranco do korupcije. Kjerkoli se pojavi, veste, da že potekajo postopki, so že vložene tudi ovadbe, potekajo marsikateri postopki, tudi da se to razkrije in da se situacija izboljša. Kot veste, na področju denimo javnih razpisov, skupnih javnih naročil za zdravila je za približno 900 sklopov postopek takega skupnega javnega naročanja že zaključen. Podpisan bo okvirni sporazum in tako naprej. Tukaj potekajo. Ko gre za medicinske pripomočke, potekajo nekateri skupni razpisi. In to so tiste racionalizacije zdravstva, ki jih potrebujemo. Ampak seveda ključno osredotočenost ta moment je na skrajšanje čakalnih vrst in na sistemske spremembe. Gospa Jelka Godec, imate besedo za obrazložitev zahteve za dopolnitev odgovora. Spoštovani predsednik vlade, jaz ne vem, kdo vam je napisal ta pamflet, ker vse, kar ste zdajle povedali, je v bistvu tragikomično. Spoštovani predsednik vlade,
če začnem tle, ko ste povedali, skupna javna naročila traja od leta 2015, zaključena so ena sama skupna javna naročila in ni bilo še nič privarčevanega, ker še ne moremo vedeti, koliko oziroma ali so cene zdravil, plenic, igel in ne vem, kaj ministrica nenehno razlaga, sploh primerljive oziroma bodo nižje. To je ena zadeva, gospod predsednik vlade. Naslednja zadeva, kaj smo poslušali zadnjič na komisiji za nadzor javnih financ. Bolnišnice so nelikvidne in pa nesolventne. In glejte, to je povedala sekretarka na ministrstvu za zdravje, da dobavitelji odpovedujejo dobavo materijala bolnišnicam, ker so v takšnih zgubah, da enostavno ne morejo dobaviteljem plačevati. To je posledica ne 20-letnega nedela prejšnjih ministrov, ampak tudi posledica nedela in neukrepanja sedanje ministrice in vaše vlade, ki je obljubila, da bo v tem mandatu zadeve rešila. Naslednja zadeva, nenehno govorite o pritiskih. Prosim, dajte že enkrat jasno in glasno povedati, za katere pritiske gre. Če mislite pritiske opozicije na predlagano oziroma nepredlagano zakonodajo, ki je bila sedaj v državnem zboru, potem se nimate kaj bati, ker naši glasovi v bistvu ne moremo jih preglasovati koalicije. Zato prosim, če še enkrat poveste, kateri pritiski so, za katere pritiske gre, tudi v primeru, ko se bojujete proti korupciji v zdravstvu. Kateri so tisti, ki vam preprečujejo in pa zanima me seveda, za katere ovadbe gre, na katerem področju, ker ste omenili, da gre za ovadbe, da je prišlo tudi do nekaterih ovadb. Zaskrbljujoče je seveda čakalne dobe, dodatni denar je bil, vendar pa, če pogledamo statistiko NIZ-ja, je povečanje čakalnih dob iz lanskega leta na letošnje leto 110 indeks oziroma 121, če gledamo najprej nabor 13 specialističnih ambulant. O e-naročenju, gospod predsednik vlade, vam pa tudi koalicija zna kaj povedati, da v bistvu zadeve ne delujejo tako, kot bi morali. Torej, če na hitro Predsednik vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, imate besedo za dopolnitev odgovora. Hvala lepa. Jaz se prav ponavljam, ne bom, ampak razumeti morate, da v 3 minutah ne morem odgovoriti na vsa ta vprašanja. In tudi mislim, da je to razprava, v katero mora biti vključena ministrica za zdravje. Miro Cerar, prosim. Jaz mislim, da bo ona odgovorila na vse te vaše vprašanja, trditve, ocene, prepričljivo. To tudi sam od nje pričakujem. Bi pa nekaj povedal. Naša država se je pred leti znašla v hudi krizi. Ta kriza je povzročila tudi krizo v zdravstvu in v marsikaterem drugem sistemu. Enostavno se zaradi varčevalnih in drugih ukrepov ni odvajalo dovolj denarja za zdravstvo. Ni bilo dovolj vložka, pa tudi ni bilo dovolj skrbi. Poleg tega so se menjali minister za ministrom, pozornost na zdravstvo je bila šibka, in zadeve so šle stihijsko naprej, seveda podhranjeno in podobno. In zdaj tega stanja ne moramo praviti v hipu. Ampak kaj je bistveno? Da s tem, ko država ni več v krizi, ko jo peljamo naprej po neki bolj stabilni poti, sploh omogočamo pogoje, da bomo lahko zagotovili zdravstvu, pa tudi vsem drugim podsistemom neko normalno življenje. In zdaj to pričenjamo. V tem mandatu smo dosegli stabilizacijo sistema družbe v celoti. In zdaj seveda se na zdravstvenem drugem področju začenjajo neki premiki, ki so pa izredno zahtevni. So številni upori za pred tem premikom. Mnogi so bili privilegirani v sistemu, mnogi so v tem sistemu živeli na tuj račun. In tu gre za nek spopad. Gre pa tudi za spopad 2 mišljenj. Ali gremo naprej v neko spremembo na bolje, v neko novo ureditev za javno zdravstvo, če se omenjujem samo na njega, ki bo boljše, bolj kvalitetno, bolj dostopno, za paciente, lažje tudi za zdravnike, ali pa se bomo stalno prepirali in vračali v neke spore nazaj. Jaz sem za to prvo stvar, jaz sem za modernizacijo zdravstva in verjamem, da če bomo sprejeli te zakone, ki jih poslanci imate pred seboj, so se pripravljali več kot 2 leti, sodelovanje z vsemi deležniki, potem imamo nastavke za seveda bistveno boljšo situacijo v zdravju in s temi sredstvi, ki jih zdaj namenjamo za skrajševanje čakalnih vrst, in s temi tudi drugimi operativnimi ukrepi verjamem, da bomo stanje lahko že v kratkem začeli izboljševati. Hvala lepa. Gospa Jelka Godec, imate besedo za postopkovni predlog, da državni zbor na naslednji seji opravi razpravo o odgovoru.
Glede na to, da je predsednik vlade pravkar dejal, da v 3 minutah ne more obrazložiti vsega, kar je bilo narejenega na zdravstvu, predlagam torej, da se opravi splošna razprava v državnem zboru, ker bo lahko on sam kot predsednik vlade in pa seveda ministrica v tisti uri, ali kolikor si pač vlada vzame ponavadi in ponavadi niti ne govori, lahko bolj ponatanko razložil, kateri zakoni oziroma kateri ukrepi vse so bile izpeljani strani vlade. Predsednik vlade, jaz vam pa lahko zelo na hitro povem, da v državnem zboru ni bilo sprejeto veliko zakonodaje in v 3 minutah bi lahko kar hitro končali po 30 sekundah, namreč sprejet je bil zakon lekarniške dejavnosti in pa zakon, tobačni zakon in to je vse. Drugih zakonov v državnem zboru ni bilo. Obljubili pa ste državljanom na začetku vašega mandata, da boste takoj pričeli za izpeljavo zdravstvene reforme, ki bo že v vašem mandatu prikazala določene napredke. Danes pa je znano več kot jasno, da naš zdravstveni sistem, tako kot vi pravite, da bi radi, da gre naprej mogoče, ampak v neki fazi se vrača nazaj v socialistični sistem brez kakršnekoli predvidene konkurence, izboljšave, kvalitete za, seveda, za državljane. Pravite, da bodo zadovoljni tisti, ki bodo, ki se jih bo zakoni, ki ste jih pripravili, dotikali, če bi bili kdaj, ali pa bi spremljali recimo odbor za zdravstvo, ker bi videli, da so zadnjič v petek na zadnjem odboru za zdravstvo mladi zdravniki solzami v očeh, razpravljali o tem, da se zakon o zdravniški službi, ki se njih najbolj tiče, sprejema po nujnem postopku, kot da smo v vojnem stanju, ki so je po njihovih besedah pomeni še slabše stanje za mlade zdravnike in večja možnost odhodov mladih zdravnikov v tujino, potem danes ne bi tako prepričano govorili o tem, kako je delo te ministrice in te vlade dobro za slovensko zdravstvo oziroma za prihodnost slovenskega zdravstva in seveda za slovenske bolnike. Tako da jaz upam, da bo ta predlog, torej o javni razpravi v državnem zboru o slovenskem zdravstvenem sistemu, kjer bo lahko predsednik vlade in ministrica do natankosti povedala tudi, torej, katere so tiste izboljšave, ki jih v državnem zboru očitno ne vidimo oziroma jih državljani ne občutijo, tudi sprejet pri glasovanju. Hvala lepa. Gospa Jelka Godec. O vašem predlogu bo državni zbor odločil jutri 11. julija 2017 v okviru glasovanj. Dr. Dragan Matić, imate besedo, da zastavite vprašanje predsedniku vlade Republike Slovenije, dr. Miru Cerarju. Hvala za besedo, spoštovani predsednik vlade. Slovenija je v zadnjih letih postala uspešna turistična destinacija. O tem govorijo tako statistični kazalniki, kot tudi odmevne objave v priznanih turističnih medijih. Po poročilih Svetovne turistične organizacije je prav kulturni turizem najbolj hitro rastoč segment znotraj panoge turizem. Predvidoma bo ta segment, to se pravi kulturnega turizma, do leta 2020 postal prevladujoč znotraj panoge turizem. Zaradi bogate in raznolike naravne in kulturne dediščine ter zlasti zaradi visoke stopnje varnosti v naši državi imamo glede tega velike razvojne možnosti. V podobni smeri se turizem razvija tudi povsod v Evropi, vendar je opaziti, da najbolj razvite evropske države vlagajo bistveno več kot mi v promocijo in seveda tudi predhodno pripravo kulturnih produktov, to se pravi velikih razstav, koncertnih prireditev, festivalov in podobnih atrakcij, hkrati pa seveda tudi v sistemsko obnovo in prezentacijo kulturne dediščine. Ne nazadnje je naslednje leto Evropska komisija razglasila za Evropsko leto kulturne dediščine, prav tako pa bo tudi Ministrstvo za gospodarstvo leti 2018 in 2019 razglasilo za leto kulturnega turizma. To je vsekakor zelo pozitivno in to gre pozdraviti, vendar bi hkrati pričakovali, da se bo tudi ustrezne ukrepe in končna izhodišča umestilo v strategijo trajnostne rasti slovenskega turizma v letih 2017-2021, ki ravno kar nastaja. V osnutki poglavi strategije turizma številka 3 in 4 namreč kulturni turizem in kulturna dediščina žal nista prisotna. Da se pomena kulturnega turizma zavedamo tudi v državnem zboru, priča dejstvo, da je bila pred nekaj tedni sklicana skupna seja odborov za kulturo in odbora za gospodarstvo prav na to temo.
Sprejeli smo sklepa, s katerimi vladi dajemo predloge, da ustanovi medresorsko skupino, delovno skupino za področje kulturnega turizma na ravni države in občin. Ta na vsako leto obema odboroma poroča o stanju na tem področju. Obenem pa smo vladi tudi predlagali, da v nastajajočo strategijo trajnostne rasti slovenskega turizma vključi poglavje kulturni turizem. Slednje si kulturni turizem kot najbolj perspektivna panoga znotraj turizma seveda tudi zasluži. Gospod predsednik, zanima me, kakšno je stališče vlade do tega vprašanja, o katerem govorim, in kateri so po vašem mnenju temeljni cilji razvoja turizma v Sloveniji v prihodnjih 2 letih? Predsednik vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, imate besedo za odgovor. Hvala lepa, spoštovani poslanec Matič. Nedvomno je turizem izjemno pomembna gospodarska panoga za Slovenijo in seveda zadovoljstvom ugotavljamo, da v zadnjih letih beleži rast in uspehe. Že leto 2016 je bilo rekordno, v letu 2017 se nadaljujejo pozitivni trendi rasti, saj smo v 5 mesecih tega leta zabeležili kar 11-odstotno rast prihodov turistov v primerjavi z lanskim letom. Tudi cilje slovenskega turizma si vlada zastavlja ambiciozno, torej gre za ambiciozno zastavljene cilje, pri čemer seveda prepoznavamo predvsem pomen razvoj trajnostnega turizma, v katerim pa vidimo kot pomembno komponento tudi seveda kulturo. Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo je v sklepni fazi priprave nove turistične strategije, torej strategije, ki ste omenili, gre za strategijo trajnostne rasti slovenskega turizma za obdobje 2017-2021, uvrstilo, torej v to strategijo uvrstilo tudi kulturni turizem. In to predvsem zahvaljujoč tudi pobudi obeh odborov. Mislim, da je to neka res dodana vrednost, ki je iz te razprave šla. Tako da strategija, ki bo predvidoma sprejeta septembra 2017, bo prinesla to novo vrednost, novo kvaliteto na področje kulture, da bomo še bolj ozaveščeno, še bolj ciljno, jasno spodbujali tudi kulturni turizem v okviru turizma kot celote. Naj povem, da seveda je področje kulturnega turizma oziroma s kulturo povezani turistični produkti nasploh področje z visokim dohodkovnim potencialom. In seveda ne gre samo za dohodkovni potencial, pač pa dodatno dejavnost in seveda prispevke tukaj vidimo tudi na socialno-gospodarskem in kulturnem področju. Skratka, kulturni turizem ima številne potenciale, številne vrednosti, ki se dejansko morajo povezati z gospodarstvom in s planiranjem torej turizma kot celote. Kulturni turizem je v novi strategiji, ki sem jo omenil, opredeljen kot eden izmed ključnih produktov. In sicer v 3 makroregijah, Alpski Sloveniji, Mediteranski Sloveniji in Termalno-Panonski Sloveniji, je določen kot podporni produkt. V makroregiji Ljubljana za srednjo Slovenijo pa je določen kot vodilni produkt. Za leti 2018 in 2019 je kultura opredeljena kot nosilna tematika promocije slovenskega turizma. In seveda v vladi smo proučili tudi vaš predlog o proučitvi oziroma ustanovitvi medresorske delovne skupine za področje kulturnega turizma in ta predlog pozdravljamo. Zato bo po sprejemu nove strategije ustanovljena medresorska delovna skupina za spremljanje uresničevanja celotne strategije, torej tudi aktivnosti z področja kulturnega turizma. In vesel sem, da o tem razpravljamo tudi letos, ko smo v letu, ki je namenjeno tudi pravzaprav spominju na našega največjega in svetovno prepoznanega arhitekta Jožeta Plečnika, kar je tudi nek signal, da seveda kultura na vseh nivojih mora pridobivati pomen v naši družbi, v Sloveniji kot državi, ki se širi v svet in predvsem tudi na področju gospodarstva. Tako da, če povzamem, ja, kultura pomembno prispeva k gospodarskemu razvoju in zato je treba še bolj zavestno, še bolj na primerne načine in sodelovanju, ki ste ga omenili in ki ga zdaj v strategiji predvidevamo, jo je treba vključevati v ta razvoj. Toliko, hvala lepa. Doktor Dragan Matič, imate besedo za obrazložitev zahteve za dopolnitev odgovora. Hvala za besedo, spoštovani predsednik vlade, zahvaljujem se za vaš odgovor. Veseli me, da ima vlada namen sistemsko spodbujati področje kulturnega turizma.
To je seveda neločljivo povezano z varovanjem kulturne dediščine in spodbujanjem kulturne produkcije. Pravega napredka pa, kot sami ugotavljate, na tem področju ne bo, če ne bo usklajenega pristopa med resorji in sodelovanja med vlado in občinami. Kako je to pomembno, smo pred kratkim imeli priložnost videti, ko smo bili skupaj s kolegi iz poslanske skupine SMC na terenu, in sicer smo obiskali Štanjel, kjer se veliko dela na razvoju kulturnega turizma, in pa Škocjanske jame, ki so bile kot prve v Sloveniji vpisane na seznam UNESCO-ve dediščine. To sta dve destinaciji, kjer se na področju kulturnega turizma je v preteklosti postavilo kar nekaj dobrih zgodb in kjer se porajajo tudi sveže ideje, tako imenovane produkti, ki imajo tržni potencial. Se pa v obeh primerih tisti, ki so odgovorni v javnih zavodih, ki pač skrbijo za razvoj turizma in vodijo te projekte, srečujejo z podobnimi težavami. Zlasti gre za umestitev razvoja kulturnega turizma v državni in posredno tudi v proračune lokalnih skupnosti oziroma odsotnost usklajenih ukrepov, med njimi zlasti razpisov na različnih ministrstvih, ki bi projekte z področja kulturnega turizma ustrezno podpirali. Vsekakor verjamem, da potem, kar sem slišal, da bodo tudi tovrstni konkretni ukrepi na področju spodbujanja kulturnega turizma s strani vlade sprejeti. V SMC bomo še naprej spremljali in spodbujali vladne ukrepe na tem področju in verjamem, gospod predsednik, da se boste tudi vi osebno zavzeli za to pomembno in perspektivno področje, ki združuje gospodarstvo in kulturo, pa tudi druge resorje. Hvala.